Današnji dan idealen za sprehode v naravi je bil morda še bolj idealen za ljubitelje terenske vožnje. Seveda ne s tistimi zloščenci na štirikolesni pogon, ki skoraj nikoli ne zapeljejo z asfalta, pač pa za tiste prave, ki uživajo na strmini in tudi v blatu. V Prekmurju so danes našli idealne pogoje. Zgoraj sonce, spodaj blato in kot ostanek obilnih padavin in prijetno druženje. Čeprav je mogoče po Sloveniji potovati s čisto navadnim avtomobilom, imamo v šestih klubih navdušence, ki prisegajo na pravi teren. To je čisto poseben užitek. Mi smo ljudje, ki imamo pač ta šport radi. Sicer nam rekel, da se vozimo brez glavo, tam, kjer je pač dovoljeno in kjer se organizira. Vsakokrat drugi klub, od Prekmurja do Primorske. Seveda pa je treba najti primerno okolje. Z običajnim terencem ne bi šlo, biti mora vsaj malo privzdignjen in s pravimi gumami. No, če ostaneš v blatu, so tu prijatelji. Tudi za terensko vožnjo je pametno poiskati inštruktorja. Terenc ima najvišje težišče, bočni nagibi niso taki kot pri osebnih avtomobilih. Že v ovinku na cesti nas malo bolj tiši ven. In čeprav vaja dela mojstra, nekateri to hitro usvojijo. Kdaj pa kdaj grem v kakšno hosto, da malo potreniram, drač pa več posebenega. Zato pa je malo bolj posebno, recimo tole skoraj že plavanje z omejitvijo. Dol šipe, nad. Ali pa posebna kategorija z vozili, pri katerih ni nič več serijskega. Tu so druga podvozja, drugi motori, to so predelana vozila, obenem tudi mora imeti vitle gor. In z vsem tem prideš ne samo daleč, pač pa do konca, pa čeprav se je zdelo to še malo prej, nemogoče.